danes v Pomurskem dnevniku. Samoizolacija na podeželju. Zakonski paket pomoči. Zagotavljanje pretoka tovora. O ukrepih v občini Lendava. Vreme, jutri bo pretežno oblačno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Tudi v Sloveniji smo v prejšnjem tednu precej omejili gibanje zaradi novega koronavirusa. Pa vendarle samo izolacijo, na kateri občutijo manj kot drugi. Tisti, ki se ukvarjajo s kmetijstvom, razlike skoraj da ne občutijo, saj delo poteka nemotoma. Bo pa koronavirus tudi v njihovi panogi pustil posledice. Tedni ulice po vsej Sloveniji samevajo, kar nekaj ljudi pa lahko srečamo na podeželju. Kmetijska opravila je namreč potrebno opraviti. Na vasi se ne more nič spremeniti, tudi če bo koronavirus. Vse ste gledali na dvorišče, ne hodim blizu, ampak gledajte, živina čaka, delo čaka. Tudi mi, kateri imamo doma živali, smo vsakodnevno praktično 365 dni vpeti v delo, ker živali doma hlevo ne vejo, če imamo izunaj virus. Mi glavno delamo vse doma, na poljih, danes vozimo gnoj, drugače smo v gozdu, bili smo v goricah. Seveda pa tudi oni pri svojem delu upoštevajo predpisana navodila. Ne družimo se v velikih skupinah, vsaki dela svoje delo, v hlevu se izogibamo drugemu. So pa tudi v teh težkih časih ohranili smisel za humor. Preventiva je pomembna, pravijo. Ja se včasih poheca, zjutraj vsaki popije po 0,5 žganje, ki nekak naj bi bilo odvračalo koronavirusa, da se zaščitimo. Toda prve težave so se kljub temu, da delo poteka nemoteno, že začele. Jaz imam nekaj živali za prodati in že praktično mesec dni skoraj ponujam. Ne ponujam, ampak vse se nekako zaustavlja. Se govori, ko do kmetijske zadruge zaprli, pa ne veš, kako bo se te obnašal. Ogromno je negotovosti. Vsi zdaj čakajo samo nekaj, v kjer smer bo se vse skupaj to odvilo. Se pa vsi nekako strinjajo, da je samo izolacijo lažje prenašati na podeželju kot v mestu, saj imajo precej več prostora za gibanje. Na vasi je po domače povedam tudi več dela, ne? In se nekako vpet v delo in potem tudi tisto se nekako tisti občutek zgibiš, da si v neki karanteni. Pri nas je to dosti bistveno, dosti lažje. Ne? Ogromno zelenih površin, ogromno mesta, kjer se lahko gibamo oziroma se izločimo od drugih ljudi in tako da tu ni nobenega problema. Čeprav gre za virus, s kakršnim še nismo imeli opravka, pa verjamejo, da se bo tudi tokrat našla rešitev. Pa je mislim, da se to tako uredilo, kak je bilo, kak nore krave, kak ne vem, vse ti, ko so že bili bolezni pri nas. Ne. Kot dodajajo, je trenutno najbolj pomembno to, da lahko brez težav opravljajo svoje delo, želijo pa si predvsem zdravja. Danes se je vlada dogovorila o več ukrepih za blaženje posledic epidemije tako za državljane kot za podjetja. Premier Janez Janša je med najpomembnejšimi izpostavil sofinanciranje plač za delavce na čakanju, predviden je tudi temeljni dohodek za samozaposlene. Vlada je pripravila sveženj ukrepov za ohranjanje delovnih mest. Na prvem mestu bo uzakonjena nova ureditev sofinanciranja nadomestil plače za delavce na čakanju. Vse prispevke vseh zaposlenih, ki so na čakanju, v obe proračunski blagajni, se pravi, v obe javni blagajni, se pravi tako v zdravstveno kot v pokojninsko, prevzela država oziroma proračun, vse pravice zavarovancev pa bodo ostale in se ohranijo. Nadomestila za vse bolniške odsotnosti v času epidemije od prvega dne naprej krije zdravstvena zavarovalnica in nič več delodajalec. Ukrepi bodo usmerjeni tudi v pomoč samozaposlenim. Vsi, ki zaradi krize ne morejo upravljati dejavnosti ali jo opravljajo v zmanjšenem obsegu, bodo upravičeni do temeljnega dohodka v višini 70% minimalne plače. Tako bo status za delavce, ki ne delajo zaradi višje sile, se pravi zaradi varstva otrok, nezmožnosti prihoda na delo oziroma ostalih razlogov, povzročeni z epidemijo, njihov status bo izenačen s statusom delavcev na čakanju. Delavcu, ki v času epidemije izgubi službo, od prvega dne avtomatično pripada nadomestilo za brezposelnost. O novih ukrepih je na novinarski konferenci spregovorila tudi ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Aleksandra Pivec.
Finančno pomoč zaradi COVID-19 in pri tem s tem predlogom želimo nosilcem in pa članov kmetijskih gospodarstev, ki so zboleli za boleznijo COVID-19, za čas trajanja bolezni dodeliti finančno pomoč zaradi nezmožnosti za delo in sicer v višini 80% minimalne plače. Naslednji ukrep je ukrep odpisa prispevkov in s tem ukrepom želimo zavarovancem, ki so zboleli za boleznjo COVID-19 in imajo ustrezno zdravniško potrdilo, odpisati prispevek in tako odpisani prispevek seveda šteti kot plačani. Kot so pojasnili, bodo znotraj ukrepov deležni socialnega dodatka tudi tisti, ki imajo pokojnino nižje od 700 evrov. Za upokojence, ki prejemajo pokojnino do 500 evrov, bo znašalo izplačilo 300 evrov, tisti, ki prejemajo med 500 in 600 evrov pokojnine, bodo prejeli 230 evrov, tisti, ki imajo pokojnino med 600 in 700 evrov, pa 130 evrov. V luči dolgih kolon in čakalnih dob na mejah držav članic je predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen državam članicam predstavila smernice za zelene pasove, ki zajemajo 4 sklope ukrepov. The priority is now to ensure that the main axes of our traffic in the European Union are unblocked. Today we issue guidelines on the green lanes to member states. I set out 4 objectives to make real progress on Europe's roads. First, crossing the border on a green lane should take maximum 15 minutes. This weekend, we had some crossing points with more than 40 kilometers of queues. This is a waiting time of up to 18 hours. This has to stop. Second, the green lanes should be open to vehicles carrying any type of goods. Our supply chains in Europe are closely integrated. We need to ensure the free circulation of all goods. Third, national governments should suspend restrictions, for instance, bans to drive at weekends or at night. This is an exceptional situation. We need to be flexible. And fourth, we need to reduce the paperwork for transport workers of all nationalities to enable them to cross borders more rapidly. Health checks at the border can be useful complementary measures against the virus, but they must be organized in such a way that the free movement of goods does not come to a standstill. The fight against the virus will take a long time. The strength and the means to win that fight will come from our great single market. And that is why we must protect it. That is why I and my team are working for it every single day. Včeraj sta se sestala predsednik Republike Slovenije in vrhovni poveljnik obrambnih sil Borut Pahor ter minister za obrambo Matej Tonin. Tema pogovora je bila pomoč vojske pri varovanju meje in ocena razmer v slovenski vojski. Predsednik Borut Pahor po včerajšnjih pogovorih razume potrebo po podelitvi posebnih pooblastil vojski, toda izključno za varovanje državne meje. Ocenjuje, da bi bila taka odločitev v sedanjih okoliščinah, ki jih zaznamujeta povečanje ilegalnih prehodov državne meje in ukrepanje zoper širitev koronavirusa, smiselna in sprejemljiva. Predsednik ob tem še poudarja, da mora biti podelitev takšnih pooblastil strogo v okviru zakona, največ za obdobje do 3 mesecev. Občine se s številnimi ukrepi trudijo pri zajezitvi virusa COVID-19. Z županom občine Lendava smo se preko videoklepeta pogovarjali o ukrepih za preprečevanje širjenja virusa v njihovi občini, kot tudi o tem, kako pomagajo starejšim, ki pomoč najbolj potrebujejo. Torej, gospod župan, v Lendavi ste se bili eni izmed prvih v Pomurju, ki ste se morali spopasti s pojavom koronavirusa v lastni občini. Kakšni so bili tisti prvi ukrepi, ki ste jih morali sprejeti že zelo zgodaj? Tako je. V sredo smo zaznali ta primer in za četrtkom smo že aktivirali tudi štab civilne zaščite, na katerem smo odredili že z petkom zapor dvojezične osnovne šole 1, pa tudi naš izobraževalni zavod vrtec, ker pač je družinsko razmerje bilo tako, da je okuženi imel sinova enega v šoli, drugega pa v vrtcu. Zato sem čutil to potrebo, da se zaradi preprečitve, širitve se zaprejo šole in vrtci v petek že.
Povejte mi, gospod župan, kako zdaj ta drugi teden karantene v Lendavi oziroma teh poostrenih ukrepov izgleda? Kaj opažate? Se ljudje držijo navodil, pa navsezadnje tudi raznoraznih predpisov? Tako je. Moram povedati, da sem tudi tisti prvi vikend bil ogromno na terenu in ljudje so bili odgovorni, kajti te informacije so se zelo hitro tudi po medijih razširile in smo pozivali ljudi, da naj ostanejo že takrat v krogu družine, naj ne, bom rekel, uporabljajo javnih površin in da se tudi ne združujejo v drugačnih večjih skupinah v določenih prostorih. Z ponedeljkom pol je tudi obveljalo na celotnem ozemlju Republike Slovenije zapora, bom rekel, šol in vrtcev, vsekakor pa tudi drugih institucij, kot so galerije, muzeji, knjižnice in druge javne ustanove, ki smo pač tudi mi upoštevali. Vsekakor smo pa druge, bom rekel, dodatne ukrepe pretekli teden od ponedeljka naprej. Smo imeli vsaki dan štab civilne zaščite, tudi po dvakrat na dan, ko smo analizirali določene ukrepe in tudi izvedbe za naprej. Nekak največ problemov oziroma težav smo imeli takrat, ko so nam ljudje oziroma tudi nekatera podjetja javljali za potrebe varstva otrok, pa tudi za starejše občane v občini Lendava za oskrbo nujnih življenjskih potrebščin. To smo vključili krajevne skupnosti. Moram povedati, da so zelo bom rekel, prizadevni bili predsedniki in tudi svet krajevnih skupnosti, ki so takoj priskrbeli spisek ljudi potrebnih za pomoč, pa tudi spisek prostovoljcev, ki so pripravljeni pomagati tem skupinam ljudi. Pol je nastala tudi bom rekel, težava glede kuhanja živila oziroma sveže pripravljene hrane. Nekateri so pač imeli to rešeno prek dom starejših. Smo ugotavljali, da je dom starejših rizična, bom rekel, skupina ljudi in tudi je bilo potrebno rešiti drugače. In moram povedati, da za današnji dnes smo začeli kuhati v dvojezični osnovni šoli 2. Smo angažirali kuhinjo in kuharce, ki sedaj to tudi počnejo za današnjim dnem. Tu smo tudi občina priskrbila pomoč tem prostovoljcem in tudi tem, bom rekel, ljudem, ki nimajo možnosti priti po hrano, da smo dali občinska vozila v uporabo tem prostovoljcem in prostovoljci z našimi občinskimi avti tudi razvažajo določene potrebne živilske hrane in tudi sedaj tudi kuhinjo za domačine naše, ki so potrebni pomoči. Lendava ima kar nekaj večjih podjetij. Kako je tam z delom? Tom delo poteka nemoteno? Je morda kakšno podjetje zaprlo svojo proizvodnjo, svoje obratovanje? Imate kakšne informacije? Ja, nekatera manjša podjetja so, nekatera razmišljajo, nekatera tudi bojo povlekli te poteze. Zaenkrat največ, bom rekel, pomoči so prosili iz podjetja Lek, kot sem že prej omenil, zaradi varstva otrok, zaposlenih. Moramo vedeti, da je Lek oziroma njihovi delavci so tretirani kot zdravstveni delavci in njihova proizvodnja mora biti nemotena. Sled tega smo tudi imeli težavo glede prihajanja delavcev iz Hrvaške na slovenski teritorij in tu smo tudi jim skočili na pomoč in smo iskali lokacije in tudi dogovorili za možnost nastanitev teh ljudi, ki prihajajo iz Hrvaške. Vsekakor pa največji problem je bil varstvo otrok tistim ljudem, ki so zaposleni, pa nimajo drugače urejenega varstva. Ampak to smo tudi z njimi uredili. Moram še enkrat povedati, da ogromno prostovoljcev se je oglasilo. V različne smeri smo jih razdelili, in sicer za razvoz hrane, za pomoč starejšim, tretjo pa tudi, bom rekel, za druge potrebe, ki jih
Rdeči križ pri svojem delu rabi, namreč tudi za suho hrano, ki jo iz lastnih skladišč Rdeči križ deli. To smo se dogovorili, da bo dvakrat tedensko, in sicer v sredo in v petek. Naredili smo tu tudi red, in sicer na 10 minut prihajajo pač družine, ki so potrebne te pomoči. Te pomoči bomo tudi razširili na tiste potrebne družine, ki imajo tudi socialni problem glede svojih otrok. Iz tega primera smo tudi že danes operativne neke stvari povlekli. Glavnem, mi zelo skrbimo za to, da življenje na tem področju teče in da pogoje za starostnike, za ranjene skupine, bom rekel, olajšamo njihovo vsakdanjo skrb in potrebe. Kljub temu, da za zdaj ukrep zaprtja šol in vrtcev velja nekako do te nedelje, bo po vsej verjetnosti podaljšan, tako tudi drugi ukrepi. Kaj menite, da bo največji izziv za vse občine, no se zadnji tudi za vašo lendavsko občino, pri tem, da se bodo ti ukrepi dosledno izvajali še verjetno kar nekaj tednov, pa da bo na zadnje tudi prebivalstvo se znalo soočiti s to situacijo? Menim, da so naše občanke in občani kar dovzetni na te ukrepe. Jaz opažam, kar dosti se gibljem tudi popodan po naši občini, tudi po naseljih, ko opažam, da ljudje pridno delajo mogoče na njivah ali vinogradih, da se ne združuje v javnih, bom rekel, prostorih, pa tudi na javnih površinah. Tudi smo mi odredili prepoved uporabe igral v parkih, kar jih tudi po naseljih imamo, in se vidim pridržujejo tega. Saj sem tudi večkrat po mediji tudi povedal, edino zdravilo je v tem primeru preventiva. In če upoštevamo dosledno ta navodila in te preventivne, bom rekel, ukrepe, bomo tudi lahko zajezili in preprečili nadaljno širitev tega koronavirusa. Gospod župan, najlepša hvala za vse povedano. Srečno in zdravo vam želimo v Lendavo. Vam tudi in vašim gledalkam in gledalcem vse dobro. Prvo pa je zdravje in čuvajmo sebe in s tem tudi čuvamo našo skupnost. Učenci in dijaki so zaradi epidemije doma, kar pa ne pomeni, da so izključeni iz izobraževalnega procesa. Tudi na osnovni šoli Križevci uspešno poteka učenje na daljavo, pri tem pa se tako kot druge izobraževalne ustanove poslužujejo spletnih učilnic in si pomagajo socialnimi omrežji. Sam za svoj predmet bi povedal, da poteka komunikacija s starši in učenci kvalitetno, da se pouk izvaja nekako po ciljih in da bomo vsi te zadane cilje skupaj dosegli, če boste starši lepo slušali, prav tako otroci delali to, kar učitelji posredujemo. Pomembna je kontinuiteta, da če je to trikrat na teren, naj bo to res trikrat. Prav tako za slovenščino, matematiko, ostale predmete, kot tudi šport velja, da naj poteka toliko krat, kot je na urniku, nekje 2 do 3krat na teren. In če je to ena šolska ura, naj to bo ena šolska ura, ne pa polovica in še to ne tako, kot je treba. Soočamo se z veliko izzivi, seveda bi bilo lažje biti v šole, ampak tudi z doma gre zelo kvalitetno. Verjamem pa, da bomo skupaj zmogli, prav tako starši, učitelji, učenci in pa kolegi med sabo in bomo dosegli zadane cilje in iz tega išli še močnejši. Ostanite zdravi! Jutri bo pretežno oblačno. Predvsem v vzhodni, južni in osrednji Sloveniji bo občasno rahlo snežilo. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 5 stopinj Celzija. Opoldne smo v Murski Soboti in Radencih izmerili 4 stopinje, v Lendavi 3 stopinje in v Krajinskem parku Goričko 2 stopinji Celzija. Jutri bo pretežno oblačno, le na Primorskem občasno delno jasno. Predvsem v vzhodni, južni in osrednji Sloveniji bo občasno rahlo snežilo. Še bo vetrovno. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli -3 stopinje, čez dan pa bodo termometri pokazali 1 stopinjo Celzija. V četrtek bo oblačno. Na Primorskem bo po večini suho, še bo pihala zmerna do močna burja. Drugod bo sprva snežila, popoldne pa bo sneg po nižinah začel prehajati v dež. V petek bo dež v notranjosti postopno ponehal, burja na Primorskem bo slabela.
Temperature v naših krajih se bodo gibale zjutraj med 1 in 4 stopinjami, čez dan pa med 7 in 15 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, ponovno vas pozivamo k upoštevanju nasvetov strokovnjakov in ukrepov vlade. Zato si redno umivajte roke, kašljajte in kihajte v robček ali rokav. Redno zračite prostore, izogibajte se socialnim stikom in ostanite doma. Vse, kar je potrebno, pa boste vsak dan sproti izvedeli v Pomurskem dnevniku. Hvala, ker ste bili z nami, v našo družbo pa ponovno vabljeni jutri. Nasvidenje.